Gospod Stane Jerko, dobrodošel na Gavi. Dobar dan. Ste v redu? Kar v redu, hvala. No, kar v redu bova rekla, zakaj dobar kar. Dan, gospoda. Pozdravljeni. Ja, dobar dan. Dobar dan. V Ljenskem vrtu. Hvala lepa. Izvolite. Hvala lepa. Prijeten klepet želim. Hvala, hvala. Zakaj kar v redu, a ne super? Vedno je nekaj vmes, da ni super. Ja. Ampak kar v redu je pa že zelo dober. Ampak gledajte, če bi bilo idealno, se potem verjetno življenje ne bi bilo zanimivo. Ne? Ne, mal, ne. Mal se mora nekaj dogajati. To pa da, sigurno, sigurno. Ja, bi, če bi bili preveč zadovoljni, potem ne bi tudi ustvarjalni. Ne? Se raven za ustvarjalnost ne smeš biti zmeri zadovoljen. Ker če kaj manjka, moraš popraviti, moraš zboljšati in s tem, kar zboljšuješ, si ustvarjalen in s tem boljše delaš. Gospod Jerko, kdaj se je pravzaprav začela ta vaša zgodba s fotografijo? Kdaj je preskočila iskrca in ste rekli, ali pa ste začutili, to je moja pot, to bom jaz, to sem jaz? Da bi čistko rekel, ne vem, kdaj bi bilo, ampak jaz sem začel že leta 52, recimo, ko je oče delal doma, nas fotografiral, pa je mu aparat na meh, pa steklene plošče in je tudi sam razvijal. Aha. Potem, ko sem jaz sam začel malo gledati to, sem rekel, zakaj pa ne bi še sam probal. In sem jaz to probal, pa mi je kar uspeval. Potem sem pa začel tapre res slikati rožce pa pokrajino, potem pa sošolce v gimnaziji, na kar sem kupil malo boljši aparat, ne boljši aparat, ampak aparat na 16 posnetkov, ampak ta ni imel daljinomera in jaz sem mogel s šibilskim metrom pomeriti razdaljo, da sem točno razdaljo naredil, potem je bilo ustro, ne, ker drugače ne moreš to. Recimo 1,12 metra, ne? Ja. Na aparatu lahko ne obrneš, ja. Tako pa ne moreš reči. Se pravi, se je vaša fotografska pot začela, ste rekel, s fotoaparatom na meh, ali kako? Na meh, ja. To je bila prav vaša prva fotografija? To je bilo, ja, ja. In kako potem naprej, ko ste se srečeval z vso to tehniko, to se je hitro pravzaprav razvijalo, ne? Kako? Ja. Moram reči, da sem jaz v začetku bolj slikal pol sošolce pa sošolke, ja. Pa ko smo hodili na izlete, pa tudi, ko je bilo konč šole, tako da sem celo postal fotograf, razreden fotograf, no, dvorni fotograf. Dvorni fotograf, ta je dober izraz. Tako da so, še zdaj mi nekateri rečejo, no, če tebe ne bilo, pa mi ne bi imel benih spominov na gimnazijo. Pa tudi napoznaj, ker sem se veliko srečval še sošolci, še po maturi, tako da imamo kar lepe stike. No. Ja. No, ampak pol se je začelo prav vaša profesionalna, ne? To je bilo še vedno vse amatersko, ali kako bi to rekli? To je bilo v bistvu začetka amatersko, ampak jaz sem tudi začel, ker sem velik deklet slikal, sem delal portrete, in sem te stvari začel razstavljati kot član fotokluba Študent, študentsko naselje. Sem te razstavljal in tako, da sem jih na republiških, na študentskih razstavah pa na mednarodnih. Potem pa sem večkrat slikal dekleta, ki so bila že manekenke. Ne? S tem so mi pravzaprav malo pomagale, ker so same povedali, kako se to slika, jaz sem bil takrat čisto amater, so mi povedali, kako se slika, da sem jaz to lažje ujel. Potem sem pa nekoč slikal eno sošolko, pravzaprav iz faksa že, in ta je pokazala eni gospej, ki je bila pa modistka. Je pokazala svoje slike in njej so bile všeč. In je vprašala, če bi lahko slikal te klobuke za to, da jih ima ona za pokazati svojim klientom. Ne. Moram pa reči, da takrat celo nisem vedel, da je ona delala kot modiska za Jovanko Bros in za angleško kraljico. Ker so bile pa te slike zelo dobre, pa prej sem že slike od Bernarda Jeklin, takrat je bila Lorenz, pa ene
Pavle Tirk iz Maribora, sem to jaz nesel na revijo Maneken in tam sem jaz jim pač pokažel moje delo in ker so čutili, so dobili občutek, da znamo jeti obraz, mimiko in postavo, so mi takoj ponudili, da bi za njih delal. In tako se je začelo leta 1959 moje sodelovanje z revijo Maneken. Posneje se je pa to razširalo na druge revije, na časopise in tako naprej. Gospod Jerko, omenili ste, slikal sem dekleta, slikal sem punce. Kaj, zakaj ženske? To je veliko vprašanje. A moški nismo? Ne, so to je mogoče moje laično vprašanje, ja. Ne, ampak čistko. Mislim, da zato, ker ženske pokažejo več čustev, več izraznost imajo v sebi, v svojem obrazu. In veliko večja možnost je narediti dobro sliko žensko, ker se ona lahko našminka, sfrizera. Enkrat je našminkana tako, drugič drugač, frizuroma barvo lahko las, drugač barajo las, ja. In je veliko bolj zanimiva kot pa moški, ki smo preveč v kalupu, skos enak, pa skor vsi enaki. No, to je zanimiv odgovor. Ja, tako sem jaz čutil in se mi zdi nekak... Kaj vas že tako mi je žensko... na nekem obrazu, recimo ženskem obrazu, kaj je tisto, aha, rečete, to je, pravzaprav... je zanimivo, a mora biti, zdaj sploh ne vem, kaj je tisto zdaj lepa ali pa ne vem kaj, ali mora imeti nekaj na sebi, pač karkoli že. Ja, v bistvu mora dekle, ki jo srečeš ali pa vidiš ali pa hočeš fotografirati, mora imeti nekaj na sebi, da me pritegne. Najprej pa jaz vidim recimo na dekletu oči pa usta, potem frizuro, če pa gledam od odzadi, pa vidim najprej njeno postavo pa noge. Ker za modno fotografijo je zelo dobro, če ima dolge noge, pa da je precej šlank, da je vitka, ker vsaka fotografija prinese malo kilogramov na sliki in vsak je malo... Kot televizija, kar ne bi malo bolj, ja. Mal ponavadno... In zato mora ta dekleta biti bolj suha, kot pa navadno, kot jih pa mi vidimo v resnici. Ja. Kaj, kaj je težje slikati, se pravi, ne vem, prej ste omenil rožice, ne vem, naravo, ali je težje slikati človeka? Odvisen, zakaj se človek opredeli. Meni osebno je veliko lažje slika človeka, ker mi je več stvari lahko z njim zrazen kot pa z rožco. Čeprav, če gledam fotografije rož, so ravno tako umetnost za sebe, ne? Ker ravno tako moraš rože znati slikati kot človeka. Kaj rečejo, eni, ah, se rože je lepa že sama po sebi, ne? Pa kako, ni, je že... Se tudi človek najbrž je lep že sam po sebi, ne? Pač vsak ima nekaj... Najbrž ja, ampak nekaj. Vsak človek, vsak obraz ima tudi en določen kot. Če ti slikaš nekoga z leve ali pa z desne, boš videl, da je razlika. Nista oba enaka. Nista oba... Obe polovice enaki. Obe strani obraza enaki. Zato je veliko krat, ki pravijo filmske igralke ali pa ne vem kdo, me morajo snemati z leve. Tudi v Sloveniji imamo tudi vsaj eno tako, ki vedno reče, samo ta... No, jaz se več poznam, ampak ja. Je to čista resnica in zato tudi fotograf, ko proba nekoga slikati, ga slikaš z večjih strani, tako da vidiš za bodoče delo, kaj je dobro, kaj pa ne. In recimo, lepo je tudi, ali pa saj dober je, če ima dolge lase, ker je lahko spne, grejo lase gor in je čist drug obraz, ti naredi tole daljši. In ko imaš ti dolg vrat na fotografiji, je to zelo lepo. Je to res, da ko rečejo, jaz nisem za fotografiranje, jaz nisem... ima vsak človek nekaj, da se lahko fotografira? Oziroma, koliko je od fotografa odvisno, da je nekdo na fotografiji dober ali pa mogoče malo manj dober? Ja, za sliko kot tako je od fotografa precej odvisen. Je 50-50. Fotograf mora znati od
določiti pravi trenutek, ko poslikaš obraz. Mora postaviti v pravo okolje s pravo svetlobo. Če sem pa čist iskren, čist iz vsadzga se ne da naredi dobre fotografije. Ampak z večine se pa to tudi da tudi luč, pa make-up, pa ne vem kaj vse. Pa... So določene okoliščine, ki jih ne moreš presešti. Ne? In to takrat ne moreš narediti. Čeprav moram pa zdaj se popraviti, s Photoshopom se pa da tudi to popraviti. Ja, res, to je res, to je čista resnica. Ampak o tej novejši tehniki in kako je se to napredovalo, bova, ja, no. Bova po kavici, ja. Zdaj se malo privoščiva eno mehno pauzico. No, lepo. Jerko, ostali smo pri Photoshopu. Ja. Smo se pomaknili fest naprej, ne? Pravzaprav v današnje dni Photoshop, ja, kdaj prišel ven? Zdaj le, ne? Ni to neki dolg nazaj. No, Photoshop je že, recimo 10-15 let je, no, ampak to ga niso znali še uporabljati. Zdaj se to bolj uporablja. No, kaj si vi mislite o Photoshopu? Je to še realno stanje oziroma ker se mi zdi, da tako včasih, ko pogledam kakšno naslovnico, kakšne revije, pa je tako se mi zdi že zelo plastično, pa je to, ja. Moje, to je moje laično, ne, ne. Ja, za mene je Photoshop zelo koristna zadeva, ker s Photoshopom lahko narediš boljšo sliko. In sicer v tem, da jo toliko popraviš, da je slika veliko lepša, vendar se tega ne upasti na fotografiji, da je popravljena. To je pravilen Photoshop. Seveda imaš pa nekatere ljudi, ki pretiravajo in hočejo narediti obraz preveč lep in potem postane plastičen in to ni več tista fotografija, ki naj bi bila. Kaj pa si mislite, glede na to, da ste kasneje bova govorila tudi o tem, s kom vse ste sodeloval, koga ste vse fotografiral, ko smo že pri ženskah, ne, ja. V zadnjem času je seveda tudi v modi so te razne operacije obraza, delov telesa in tako naprej. Se pravi, se popravljajo, ne, predvsem manekenke, ženske, ki nastopajo na televiziji, ja. Pred fotografskim. Kaj mislite o tem? Ja, meni se zdi, mogoče bom malo krivičen, ampak meni se zdi tudi to, če se ženska popravi pri kirurgu, ampak spet v mejah normale in se s tem ona osvobodi svojih spon in jo potem osvobodi in je bolj samozavestna, lažje komunicira, pa na konc konca je tudi lažje lepa ali pa zanimiva na fotografiji ali pa na filmu, se mi zdi to sprejemljivo. Ni pa sprejemljivo, če na ktere ženske, recimo vsaj v Ameriki, pa to pretiravajo in potem so lutke, ne pa ženske. In zdaj smo pri teh vaših znanih modelih, skoraj bi rekel, kompletno slovensko estrado, manekenke, pevce, pevke, filmske igralke, igralke. Koga vse ste fotografirali? Politike? No, v glavnem sem res precej ljudi poslikal, predvsem pa žensk in deklet in tako naprej, tudi moški so bili vmes, se imamo tudi zelo dobre manekene, ki so bili recimo Rok Lasan, Alen Kobilca, pa tako naprej, ne. Ja. Predvsem ženske je pa seveda več, ker je tudi veliko več ženske mode kot pa moške. Pa še nekje, ženske se veliko raje fotografirajo kot pa moški. To je pa tudi za nas fotografe en velik plus. Ampak to recimo s tem, ko ste rekel, da je več, da se ženske, da je več mode ženske kot v Sloveniji ali na splošno? Na splošno, na splošno, ja. Ja, seveda v svetu, ja. Tako v svetu kot pri nas je seveda veliko več. No in... Recimo, ker sem jaz fotografiral za različne tovarne,
s trikotažo ali pa metrsko, recimo Mura ali Almera, ne? Uh-huh. Oni imajo v kolekciji saj, no, Mura ima veliko moške pa ženske, ja. Ne? Ja. Celo več moške kot ženske, ampak druge konfekcije kot Almera, Radolca, pa Rašica, pa te Angora, uh-huh. so imele pa v glavnem 80-90% ženske mode, pa ene 10-20 moške. No in zdaj, če gremo malo na imena, recimo, ja. Pa da, ne vem, recimo, ne, 10 takih, da ne bomo zdaj šli, ne vem, kakšne številke. Kdo so ti? Bernardo Eklin ste že prej omenil, čisto začetku. Zanimiv je, da, če prašajo, kjera je bila najboljša, ampak to je težko reči fotografu, kjera je bila najbolj zaslikati. Čeprav, meni se zdi, recimo, da sem najlažje slikal Nino Gazibara. Čeprav so tudi druge zelo dobre, pa če vzamem recimo že v prvem obdobju leta 60, ko sem slikal Majdo Sepe, ona je bila res odlična. In sem jo tudi potem slikal za plošče in za kasete in vedno je bila odlična na fotografijah in v resnici. Marjana Držaj se slikal? Potem Marjano Držaj recimo sem že prej slikal, ona je bila recimo v našem razrodu en tak dobrovoljček, in se je zmeri smejala, pa tudi kar zapela, kar tako, ne? Ja. In je bilo tudi, sem jo slikal, recimo ona je pokazala svoje fotografije Beti Jurkovič, pa Borčevi, Marjani, ali ne vem, kako je že ime bilo. Ja. In one so potem pokazale tudi te fotografije drugem. In tako je prišlo, so te fotografije prišli tudi da do Borisa tega, ker mu svoj ensambel, Boris Kovačič. Boris Kovačič. No in on mi je takrat rekel, da bi slikal Nina Robiča za ploščo, ki se je zdajal v Beogradu. In sem ga slikal v ambientu na Savi, ki je bilo tako filmsko mesto za kavbojske filme. Pa to sem Robiča slikal in se je bila slika tudi zelo dobra in tako se je tudi to začelo. Pri manekenkah moram pa reči, da vsaka doba imela svoje dobre manekenke. Recimo v 60-ih letih je bila Mia Grandovc, Tanja Janc, potem je bila Nina Gazibara, Anka Senčar. Veliko je bilo takih, no na polu 80-ih letih je bila Bernarda Marovt, potem naprej je bila recimo taka, ki je bolj znana, je zdaj Melanija Knaus. Stava se pri tem imenu malo, pri Melaniji Knaus, ja. Recimo. Vi ste jo odkril. In kaj, če ste odkril ja. Bodočo prvo damo ja. ZDA? Če sem odkril bodočo prvo damo, moram reči, bom jaz zelo vesel, da sem ji pripomogel k temu, da je prišla tako delač. Da je kakšna punca je to bila? Takrat bi rekel, da je bila precej skromna, zadržana. V prvem planu je bila njena šola, potem je bilo šele fotografiranje pa modne revije. Potem leta 92 se je pa ona malo spremenila, ko je imela revija Jana tečaj obraz leta in tam je bila ona druga z Mojco. Prva je bila pa Martina Kajfeš, ki sem jo tudi jaz odkril. No in takrat se je pa začel meni se malo bolj odvijati. Sama je videla, da zmore več, da je več vredna. Več je hodila v Milano, tam je delala castinge in fotografirala. Imam jaz tudi njen prospekt, ki je tam delala. Potem pa je šlo to naprej, je šla v Pariz, z Pariza pa v Ameriko. In zgodila se je zgodba, ne? Ja, zgodila se je zgodba, ampak kljub vsemu se je ona mogla kar precej potruditi, da je svoje telo pa svojo naravno postavo ohranila, ker je bila kar visoka, 1,80 m, oziroma 1,77 m, pa potem je bila leta 87, potem je še rasla. In moram reči, da se mi zdi zdaj kar precej lepa,
v smislu ameriške mode, oziroma v ameriškem smislu, ne v našem. Ker za tam pa moraš tak biti, če hočeš uspeti. Ker moram povedati, da sem tudi videl nekaj fotografij, ki so jih delali najboljši ameriški fotografi. In če ne bi bila toliko dobra, kot je bila, gotovo ne bi to delala. Absolutno. Še kakšno ime izpostaviva, recimo, jaz sem vas prekinil pri Melani Knaus, ker je ravno aktualna. Ja, bilo jih je zelo velik, ampak tako, recimo, Melania Knaus je pač taka, kot jo zdaj ljudje bolj poznajo zaradi ameriške zgodbe. Ja. Drugač pa, recimo, največ je naredila v modnem smislu Bernarda Marovt v svetovnem. Ona je res zelo, zelo uspela v Milanu, v Italiji, v Parizu. Njenih fotografij je bilo v revijah res velik, predvsem v kopalkah, pa v perilu, pa seveda tudi v oblekah, ker se je znala, ona je bila pa res tudi talent, ki je vedela, kaj hoče. Izpostavila kakšnega slovenskega politika, recimo, ki ste ga slikali? Če gremo na politike, recimo leta 78 je bil dve leti naš sedanji predsednik države, je bil maneken. Bil je na januarskih revijah kot maneken, tam sem ga tudi jaz fotografiral, pa fotografiral sem ga že prej, takrat, ko je bil izbor za manekene. Eno leto prej in tam smo se spoznali in potem smo se pa tudi na reviji družili. Pa tudi še poznaj, ko je on že nehal biti kot maneken, kot je bil že vodja svoje skupine, pa poslanc, pa tako naprej, sem ga še zmeri fotografiral. Gospod Jerko, kaj počnete, ko ne fotografirate? Ali je to 25 ur na dan ste s fotografijo? Ali imate še kaj drugega? Je še kakšen hobi, ki... No, ja. Včas me je zelo veselil smučanje, pa surfanje, pa planinarjenje, pa recimo, da še vedno se vozim s kolesom. Predlan sem naredil 2077 km. Lan 70 manj, letos pa upam, da bo tudi tako. Ker to človek mora nekaj zase narediti, da ohraniš kondicijo. In še nakratko, predno se posloviva, ker kavica traja zelo kratko. Midva bi pa bila govorila dve uri. Kaj mislite o telefonih, ne? Se pravi o fotografijah s temi pametnimi telefoni? Ne? Kakšen je vaš odnos do tega? Sam imam še vedno navaden telefon, ker ga rabim samo za pogovore. Drugače mi pa zdi, da so te najnovejši telefoni že zelo, zelo dober in se sam pri sebi čudim, da imajo ugrajene take algoritme, da vsako sliko v trenutku naredijo v najlepši luči. To se pravi, ta pravo barvo, dober kontrast, ta prav ten obraze, če so ljudje gor, aparat sam vse zmore. In to je za fotografijo zelo v redu, za to, da ti slikaš na vsakem koraku lahko. Ampak to je za nas navadne smrtnike, bi rekel, tisti, ki nismo. Kaj pa za profesionalnega fotografa? Ima to še čar? Ima, ker pravzaprav naši aparati so kar težki in taki in sem že od nekaj fotografov slišal, da imajo enostaven s seboj telefon, pa če kaj zanimivega, enostaven slikajo to in je slika ravno tako dobra. S temi telefoni se da tudi narediti sliko za naslovnico revije Jana ali pa take revije. To se pravi, da so telefoni odlični. Kje je slovenska fotografija v svetovnem merilu? Smo na vrhu? Spremljate, kaj se dogaja, sigurno spremljate, kaj se dogaja. Seveda spremljam, mislim, da naši fotografi so zelo dobri, veliko potujejo okoli in naredijo veliko dobrih slik in ravno zdaj, ta teden je bila razstava treh fotografov, ki so dobili najvišjo nagrado, to se pravi Pulitzerjevo nagrado in to je en največjih dosežkov v fotografiji. Tudi vi ste imeli, ja.
Dajem vse čestitke. Tudi vi ste imeli pred kratkim razstavo svojih portretov, ne? Ja. Če se ne motim. Ni dolg nazaj. Ja, ta razstava pa je bila v Cankarjevem domu, konc decembra. Mesec pa pol je bila in moram reči, da me pa tudi zelo veselil, ker je prišlo na otvoritev zelo veliko ljudi. In veliko manekenk z tistega časa, ko sem jih jaz fotografiral in so potem stale pred svojim slikami, da se je videla razlika. Ja, ampak še vedno ustvarjate, ne? Še vedno delate fotografije, še vedno ja, to pa srečujemo ja. Na družabnih dogodkih in verjetno vas še vedno veliko, predvsem teh punc, manekenk, kako kliče, da bi napravili album. Ali, tudi ja. To je, ampak mene kot fotografa bo to vedno zanimalo. Tudi starost ne more dosti vplivati, ker je to lažje delo, kot pa nekje enega, ki je v tovarni, kar naprej dela ali pa v pisarni. To je to, saj jaz imam v srcu in duši fotografijo in ne morem kar prekiniti. In se mi zdi, da je to en lep del, pa še zraven rekel, da je to bila in je služba in hobi. To ni delo, to je največ. Poslanstvo, naj bi ja. Temu rekli. Ja, gospod Jerko, hvala lepa za obisk na kavi in ne vem, kako se reče, dobro oko, dober pogled, ali kako? Dobra luč. Dobra luč. Hvala lepa, srečno hvala. In vse dobro. Hvala lepa. Thank you.